Liepus drausam, sto verzo, ki bom prebral, namenjam predstavitvi španske oziroma katalonske pesnice Bel Ulit. Isabel Ulit Baez je španska pesnica, pisateljica, prevajalka in profesorica jezika, literature, prevajanja in kreativnega pisanja. Za svoje literarno delo je prejela številne nagrade. Od leta 2005 dela kot profesorica za jezik in literaturo, leta 2010 pa je magistrirala iz didaktike jezika in literature. Prevaja iz angleščine, nemščine, francoščine in italijanščine v katalonščino. Od leta 2013 je predsednica Evropskega združenja literarnih prevajalcev, od marca 2015 pa je predsednica Združenja pisateljev v katalonskem jeziku. Izbor pesmi je iz njene zbirke z naslovom Rana, krik, potovanje, otok, ki je izšla leta 2018. Bilo je malo krvi, dve kaplji, tri, in izpravil je urin. Panika, ki diši po urinu, in smrad je postal znosen. Kri, malo krvi, dve kaplji, tri, skoraj ni pustila sledi. Sedaj kadi mrtve liste in posluša žalostinko pipe. Dve kaplji, tri. Podrli so vsa drevesa. Njen zrak in moj ne moreta biti isti zrak. Ta, ki zapira usta, ki dviga liste, ta, ki pokriva ustnice, ki prinaša dež. Vidim, kako se približuje vrvohodka, zelen sončnik, tanka vrv pod nogami. Ne vem, kateri zrak jo bo spodnesel. Dvignil. Bilo je čakanje in bil je strah, strah pred čakanjem. In tisti dolgi večeri, ko si vedela, vedela, da bo prišel. Vsak gib se je v neskončnost ponavljal v tvojih zenicah. Sedaj ti slači krilo, sedaj se ti približa z brki, sedaj se dotakne tvojih ust. V neskončnost se je ponavljal strah. In vsaka obredna gesta, in vsako zrno strahu, in vsakič, ko je šel mimo, kot neskončen film. Bil je strah in bilo je čakanje. Včasih, včasih ni prišel. Prišel je dan, ko si si sama slekla krilo. Čakala si ga in želela, da konča kar se da hitro, da čim prej mine, ne da bi mu namenila pozornost, ne da bi mu olajšala gibe. Presenečen, zadovoljen, vznejevoljen, presenečen je izustil nekaj opolzkega. Prišel je dan, ko si si sama slekla krilo. Gumb je odpadel. In se obtožujoče blešča v stal. Sedaj jočeš, mi je dejal, sedaj jočeš. A zjutraj sem te videl smejati se. Ne laži, mi je rekel, sedaj jočeš. A na trenutke pozabiš. Niti kri, niti bolečina nista spregovorili. A vedela sem, vedela sva.
da sem pozabila kri in bolečino, da se lahko smejim. Tisti večer je bil hujši od drugih, bolj mrtev kot drugi, bolj krvav kot drugi. Želela sem, da ne bi spet pozabila, da sem bila žalostna. In kljub temu sem se včasih smejala, kot bi ne vedela, da si ne bi smela želeti biti tako živa. Pokazala sem mu slike, na katerih me posiljuje, vse dni, zabrisane podobe njegovih prstov, ki prodirajo v moje spolovilo, spreminjajoč moj trebuh v minsko polje. Pogledal je stran. Nisem jaz, je rekel. In gledal svoje roke, kot bi bile čiste. Zelo fini lasje, temni, skodrani. So risali poti po njegovih prstih, s katerimi je prodiral v moje spolovilo, s katerimi je iz mojih spominov naredil minsko polje. Takrat sem se slekla in brazgotine so kot zemljevid, s katerim zaideš, razsvetlile prostor. Tistikrat me je utapljal z jezikom. Tistikrat je pritiskal name s svojo težo. Tistikrat me je pustil nemo, dolgo časa. Nisem bil jaz, je rekel. Pred tistim obrazom morilskega obupa je razneslo vse mine.